OK, torej, če se spomnite, za tiste, ki ste tukaj v živo, zdaj pa nič vidite, tale ekran ni zdaj najboljši, tako da ni tako ostra slika, verjetno kot pa preko računalnika na daljavo, ampak mislim, da se bo dalo vseeno prebrati, kaj piše, ne, pošlo, ja, OK. Tisti mali fonti, ki so gor na vrhu, tisto ne potrebujemo, tisto se res ne da prebrati. Torej, če se spomnite, prej smo potem pričeli z temi resonančnimi vezi, smo najprej spoznali tale pasovni prepustni filter, oziroma bandpass filter angleško, smo poiskali prenosno funkcijo, tako kot vedno to nas zanima pri takšnih problemih. Zdaj, ta problem recimo iskanja prenosne funkcije smo potem rešili tako, da smo predstavili tole ekvivalentno veze, torej to je en način, kako lahko potem si pomagamo s tem ekvivalentnim vezjem. In pa seveda potem s pravilno izpeljavo ali pa zapisom te impedance, v tem primeru teh spored navezanih kondenzatorja in pa tuljave. No, potem smo zapisali tole prenosno funkcijo H od S, torej smo vpeljali tole spremenljivko, nismo gledali zdaj v odvisnosti od frekvence, ampak H od S. In smo potem lahko iz tega zapisali tole, lahko bi rekli, splošno obliko, tole tukaj prenosne funkcije, in smo vpeljali potem dva parametra, tale omega c in pa omega nič. Omega nič je v bistvu lastna frekvenca, oziroma omega nič je 1 z LC, v tem primeru omega c je pa 1 z RC. Potem smo rekli, da zdaj takšna prenosna funkcija ima ničle pa pole in da smo ničle brez težav poiščemo tukaj v tem primeru, pole pa pač moramo samo poiskati ničle tega imenovalca, smo to naredili. In smo rekli, da zdaj večinoma pri takšnih filtrih, bandpass filtrih, a potem naslednji primer, ki ga bomo naredili, je band reject filter, bo vedno veljalo, da je ta lastna frekvenca veliko večja od te frekvence omega c. Zdaj danes, kmalo, čez par minut bomo pokazali, da je tale omega c povezana s širino tega pasu v tem diagramu, torej ojačanja v bistvu od frekvence. No in zdaj v tem približku potem smo dobili zdaj malo bolj enostavno obliko teh enačbe, ne, za oba pola S1 pa S2. In smo rekli, da tole zdaj bolj, tale pol zero plot, tole je bolj toliko, da če boste kdaj slišali, ker tega na predavanjih, mislim, da profesor ne omenja, a je omenil tole? Pol zero plot, se spomnite, ne? Ok. Pač samo toliko sem želel takrat, tokrat, no, takrat vam omeniti, če boste kdaj kje zasledili, da boste vedeli, kaj to sploh pomeni. Pač taki pol zero plot samo, da za neko prenosno funkcijo potem narišemo na takšen diagram v kompleksni ravnini, potem ničle pa pole in potem lahko zdaj na podlagi tega diagrama potem ocenimo, kako zgleda prenosna funkcija oziroma kakšna je vrednost ojačanja prenosne funkcije pri nekih danih frekvenci. In zdaj v tem primeru potem je, smo rekli, da če imamo periodični vhodni signal, potem je S enako I omega. To pomeni, da potem nas zanima vrednost prenosne funkcije H vzdolž tele imaginarne, pozitivnega dela imaginarne osi. Samo tukaj vzdolž te imaginarne osi se tale frekvenca omega pač spreminja, ne, ker nas zanima odvisnost od te frekvence. In potem za neko dano točko, recimo tukaj smo se izbrali v primeru, nas zanima vrednost prenosne funkcije, torej absolutna vrednost prenosne funkcije. In smo rekli, da zdaj v primeru te limite, oziroma tega pogoja, da je omega nič veliko večje od omega c, to smo tukaj zgore nekaj napisali, potem velja, da igra glavno vlogo zdaj v bližini resonance, to je v bližini omega je omega nič, igra glavno vlogo samo pol, ki je najbližji tej resonanci, zato ker so te razdalje tukaj, če vidimo samo tole okolice okoli omega nič, bodo te razdalje tukaj med polom S2 pa posamezno točko tukaj na imaginarni osi se bo zelo malo spreminjale, medtem ko se bodo pa te razdalje bolj bistveno spreminjale med S1 pa okolico te točke omega nič. Tako da je potem en način, kako potem tole lahko analiziramo. Zdaj, v tem primeru tale prenosna funkcija ni tako kompleksna, tako komplicirana, da bi morali na ta način, ampak vseeno bi vam rad pač tole pokazal. Da potem, kot rečeno, samo tale pol upoštevamo tukaj, ki je najbližje, to je tale S1 pol in tem smo rekli, da dobimo nek približek v tej prenosni funkciji H, smo ga s H v juga označili, kjer upoštevamo samo tale pol, samo tale S1 pol prenosne funkcije. Prejšnji sem se samo na hitro omenil, torej tako nekako zgleda potem tale, to ni prav Bodejev diagram, zato rišemo tole v linearni stvari, torej na epsilon osi rišemo tole absolutno vrednost prenosne funkcije, to je v bistvu ojačanje, ne? Smo rekli, na x skali, tu spodaj se vidi, je pa razmerje frekvenc omega z omega nič.
In zdaj v primeru, ko je omega nič veliko večji od omega C, potem imamo nekako takšno obliko tega bandpass filtra, torej kako se obnaša to ojačanje, odvisno od frekvence. In to je tudi potem vzrok, zakaj se tole imenuje bandpass filter, ker imamo samo en takšen pas frekvenc, torej signalov s takšnimi frekvencami, ki padejo v to območje, ki jih praktično ne spremeni ali pa jim amplitudo zelo malo spremeni, pa imamo signale, ki se pa frekvence veliko dlje stran ali precej nižje ali precej više od te frekvence omega nič, jih pa precej potem poreže oziroma jim zmanjša njihovo amplitudo. No in zdaj, kaj nas zanima, kaj nam je ostalo od prejšnjič, je pa oceniti tole širino tega pasu. In smo še takrat imeli čas, smo rekli, da je tale širina je nekako dogovorjeno, je definirana kot širina pri atenuaciji 3 decibelov, zato tale indeks tukaj delta omega kot širina minus 3 decibele, torej pri tej atenuaciji nas zanima, kakšna je širina. To je en izmed parametrov takšnega bandpass filtra, pa tudi band reject filtra potem kasneje. Torej zdaj bi samo radi pokazali, kako se izraža tale širina s omega C pa z omega nič. No in zdaj zato bomo uporabili tale približek, ki smo rekli, da zdaj v bližini resonance, ravno to, kaj nas tukaj v bistvu zanima, tale vrh tukaj spodaj, bomo uporabili kar tale približek prenosne funkcije H-vijuga. Torej, tale H-vijuga, tu še enkrat napisal, torej tale H-vijuga, ta naš približek, je torej bil 1 deljeno z S minus S1. Zdaj seveda tole gledamo zdaj v frekvenčni, torej v bistvu frekvenc, je torej tale prenosna funkcija potem enaka 1 deljeno z namesto S pišem i omega seveda. Potem pa imamo tukaj S1, tukaj samo, da se spomnimo, tale S1 smo zgorej zapisali, je pa minus omega C polovic, potem plus i omega nič, ne, ker pozitivna frekvenca tale S1 tu zgorej bo najbliže resonanci. Ne. Torej imamo potem tukaj minus, bom kar takoj dodal, minus i omega nič, pa potem tukaj plus omega C polovic, samo za S1 sem vpisal, ne, to, kaj smo prejšnjič zapisali. Itak lahko bi tole imaginarno enoto tukaj že prej izpostavil, samo sem zdaj takole napisal. Tako da zdaj, kaj nas zanima, je pa absolutna vrednost prenosne funkcije, torej te ocene, tega približka, absolutna vrednost H-vijuga. Torej tole bomo dobili pa potem tale ulomek, ena deljeno z korenom iz takole, pa imamo potem imaginarni del na kvadrat plus realni del na kvadrat. Ne. Torej imamo omega minus omega nič v oklepaju na kvadrat, torej tale tu imaginarni del, pa še tale realni del tukaj plus omega c polovic na kvadratu, da se vidi. Takole, torej to je zdaj naš približek za obnašanje te prenosne funkcije tukaj v bližini omega in omega nič, v okolici te vrednosti. In zdaj, kaj iščemo, je pa tale širina, torej delta omega pri atenuaciji minus 3 decibelov. To pomeni, da bomo zahtevali, da je atenuacija, to pomeni, glede na maksimalno vrednost, tukaj, kaj je tukaj narisano, tukaj je že v bistvu normirano, tukaj zgoraj imate ta maksimalna vrednost, je 1, nič, to je dejansko narisana celotno, tako zgoraj tudi označena os, to je absolutna vrednost celotne prenosne funkcije, to ni absolutna vrednost te prenosne funkcije H-vijuga, zato imamo tukaj pri omega, omega nič, potem vrednost 1. In zdaj v splošnem tole bomo poiskali tako iz tega pogoja, da je torej 20-krat, ker imamo atenuacijo v decibelih, ne, torej moramo potem po definiciji decibelov, torej 20-krat logaritem od razmerja absolutne vrednosti prenosne funkcije H-vijuga z njeno maksimalno vrednostjo H-vijuga max. Torej tole, kaj sem zdaj tukaj v oklepaju napisal, to je zdaj atenuacija, ne, pri neki dani frekvenciji, to sem zdaj spustil, ne, tukaj imamo zdaj odvisnost od frekvencije pri H-vijuga zgoraj in tole je pogoj, da je enako minus, približno, ne, minus 3 decibele. Zdaj, iz tega pogoja, iz te enačbe bomo potem lahko razbrali ali pa poiskali tole neznano širino, tukaj delta omega, torej tale tukaj širina, delta omega pri minus 3 decibelih. Zdaj, najprej, zdaj, eno poenostavitev tukaj, poenostavitev, pač malo lažje računanje, tukaj pri absolutni vrednosti prenosne funkcije ali tej, ali pa tudi pri prejšnjih smo spoznali, da imamo potem vedno tukaj ponavadi nek koren. Zdaj, ko računamo tukaj tole Bodejev diagram, imamo tukaj tale faktor 20-krat logaritem, lahko tole dvojko, tu imamo 2x10, to je dvojka, lahko nesemo noter v logaritem, imamo potem na kvadrat,
Ker imamo potem v bistvu tole ekvivalentno tudi temu 10 krat logaritem krat tale absolutna vrednost h vijuga na kvadrat deljeno z absolutna vrednost h vijuga na kvadrat pri maksimalni vrednosti. In tole je enako potem še jedno minus 3 decibele. In potem, ko imamo tukaj kvadrate, potem nimamo teh narekovajih težav s temi koreni tukaj zgore. Ne? Se nam ti koreni pa ti kvadrati tukaj spode potem uničijo. Da vse, kaj moramo še poiskati, da bomo lahko tole zdaj izrazili, je najprej tole tudi h vijuga max. Maksimalna vrednost, torej kdaj bo dosegla tale funkcija tukaj zgore, ta absolutnost h vijuga maksimalna vrednost, ja, tam, kjer bo imenovalec najmanjši, to bo pa tam, ko bo omega enako omega nič. Kadarkoli je omega večji ali pa manjši, to omega nič bo potem imenovalec večji. Ne? Tako da pri omega je omega nič, bomo dobili potem maksimalno vrednost, tako kot že tukaj nakazuje tale graf tukaj zgore. Ne? Torej, tale h vijuga max, pa lahko tudi že kar v kvadratu pišem, ker tu nastopa kvadrat tukaj v tej zgodnji enačbi, je potem enako, ker kvadrat pa koren se nam tukaj uničita, je potem tole enako ena deljeno z, tako da napišem, omega c polovic na kvadrat. Ne? Torej, to sem zdaj malo spustil, to je pri omega je enako omega nič. Ne? Imamo maksimalno vrednost. Torej, tole tukaj naprej je potem enako, lahko še tole napišem, 4 z omega c na kvadrat, če bomo takole pustili. Ok, zdaj pa imamo tole zgornjo enačbo, tole zdaj lahko stavimo v tole zgornjo enačbo, še prej malo poenostavimo. Z 10, aha, pa še tole sem tukaj, zdaj, če smo natančni, ne, glede enot, to zdaj me nišče ni opozoril, ampak tole ima tudi enote decibeli, ne, seveda, tako da potem se nam enote na levi pa na desni pokrajšajo, ne, drugače imamo težave s temi enotami, ne. Tukaj zgoraj tudi, sem te enote se tukaj pri tem 20 skrivajo, ne. Decibeli. Ok, tako da potem zdaj dajmo izraziti tale h vijuga, tukaj zgore, to je iz tega izraza tukaj zgore. Ne? Imamo absolutna vrednost h vijuga na kvadrat, ta pogoj nam bo potem dal vrednosti za frekvenci, pri kateri je tale zgorna krivulja tukaj ravno atenuirana za 3 decibele. Ne? In tole je enako potem tale h vijuga absolutno na kvadrat maksimalna vrednost, tole enačbo zdaj gledam, ne? Tole tukaj. In potem še, ko sem z 10 delil, sem tukaj na levi dobil minus 0,3, na desni, pardon, minus 0,3, pa potem še antilogaritmiramo 10 na minus 0,3, to je pa približno ena polovica. Torej, tale ena polovica tukaj, tole je približno 10 na minus 0,3. Podobno, ko smo prejšnjič, mislim, že prejšnjič delali, da smo rekli, odkot pridejo minus 3 decibeli iz ene polovice, pridejo, ko potem računamo 20 logaritem od ene polovice. Dobimo tale izraz, potem imamo pa še tale h vijuga na kvadrat, to je pa tale tukaj izraz zgoraj, torej tukaj imamo pa potem, bom takole pisal, omega minus omega nič v oklepaju na kvadrat plus imamo tukaj omega c polovic. Omega c polovic na kvadrat. Tole se je na minus prvo, ne, zato ker je tole tukaj v imenovalcu. Tukaj na desni imamo pa tale h vijuga max na kvadrat. To bom tudi takole pustil, ker omega c polovic na minus drugo. To je tukaj zgoraj, ne, v imenovalcu krat ena polovica. Še ostaja, potem pa tole zdaj malo, tale člen dam na levo, tale dam na desno, pa bom potem tukaj na levi tukaj dobil potem dvakrat, tole oboje, ta desna stran dam na levo stran, ne? Torej dvakrat omega c polovic na kvadrat, tale še na desni dam na levo, na levi dam na desno, je pa omega minus omega nič na kvadrat plus omega c polovic na kvadrat. Potem se mi en tale člen tukaj, pa tale se mi odšteje. In potem iščemo enačbo rešitev za omega. Ne? Torej omega bo tista frekvenca, pri kateri seka tale absolutnost H ravno atenuacijo, no, v bistvu 3 decibelov. Ne?
to so te dve točki. Tale točka tukaj, pa tale točka tukaj, to bomo zdaj našli s to enačbo. In potem tole zdaj korenim, bom dobil potem, da je omega minus omega nič je enako potem plus minus omega c polovic, oziroma omega je enako potem omega nič plus minus omega c polovic. Torej, to so zdaj obe frekvenci, te dve točki tukaj, levo pa desno tukaj od tega maksimuma, te modre točki tu zgore. Ne? To pomeni, da je potem širina, torej zdaj iz tega izhaja potem, da je potem širina pri atenuaciji 3 decibelov je potem, lahko bi tukaj dal tudi dva indeksa, ne, omega 1, 2, ker sta to zdaj dve frekvenci, je potem ravno enako, recimo omega 1 minus omega 2, potem dobimo ravno omega c. Omega nič se nam odšteje, enkrat je manjše, za omega c polovica, enkrat je večje, torej je ta širina ravno enako omega c. Torej smo zagotovili, da nam tole širino pri atenuaciji 3 decibelov nam definira tale parameter omega c. Torej omega nič je lastna frekvenca tega resonatorja, omega c, ki smo jo pa tam definirali pri prenosni funkciji, če se spomnite v imenovalcu tukaj, nazaj gor tukaj, v tej prenosni funkciji, tole je pa povezano z širino tega pasu, tega filtra. No in tukaj zdaj pogosto vpeljemo namesto teh dveh frekvenc omega nič, omega c še en parameter, ki pa je enak, oziroma se označi z Q in tole je stujko, je quality, kvaliteta, letno ste že slišali, slovensko dobrota se imenuje, drugače je kvaliteta, quality. In sicer je definirano kot razmerje med tole lastno frekvenco omega nič in pa tole širino delta omega pri minus 3 decibelih, oziroma zdaj smo nam kar ugotovili, da tale širina pri 3 decibelih je omega c, torej je Q kar enako omega nič deljeno z omega c. To velja ne glede na to, ali imamo zdaj band pass filter ali pa band reject filter, tako je definirano. Torej, to je en tudi parameter, ki ga pogosto uporabljamo in zdaj, ko smo rekli, da itak ta, ves primer, ta analiza, ki zdaj delamo, velja, da je omega nič veliko večja od omega c, pomeni, da je potem takem tudi tale kvaliteta Q veliko večja od ena. Torej, kaj zdaj delamo, velja, da je kvaliteta veliko večja od ena. In seveda bo povezana z ostrino tega pasu. Ne? Ožje kot je pas, ne, to imamo normirano tukaj zgore, torej v bistvu samo gledamo na tej stvari samo njegovo širino tega pasu ali pa te resonance. Ožja kot je resonanca, večja bo kvaliteta. In to si običajno pri takšnih filtrih ravno želimo. Preželimo, da nam prepuščajo samo en zelo ozek pas signalov, oziroma zelo ozek pas frekvenc signalov, ostale pa ne prepuščajo. Tako da to je en parameter, ki si želimo, da je običajno velik. In zdaj, če se spomnimo, še samo tole napišemo, kako se zdaj tale Q izraža pa s parametri tega veze, kaj so parametri veze, so RLC, ne, torej upornost opora, kapaciteta kondenzatorja pa induktivnost tuljave. In se spomnimo, smo rekli, da je omega nič, ok, na kvadrat smo rekli, je ena deljeno z LC, omega C za band pass filter, je pa v tem primeru ena z RC. Torej, omega C, kako se izraža s parametri filtra, je pa odvisno od samega filtra. To bomo potem naslednji primer videli, ko bomo rešili še primer za band reject filter, tam ne bo omega C enak ena z RC. In zdaj, če tole upoštevamo, potem lahko izrazimo tudi Q, če bi želeli, ne? Je potem Q enako RC deljeno z korenom iz LC, ne? Če sem tole zapravilno, ja, mislim, da je tako. Je tole potem zdaj izraz, ki ga dobimo za kvaliteto tega veza. Tako da tukaj bi bila recimo lahko kakšna naloga tipa, mimo glede naloge spet za, tako kot sem objavil primere za prvi kolok, bom tudi zdaj še konec tega tedna ali pa začetek naslednjega tedna objavil še primere drugih kolokov, da boste imeli za vajo. In zdaj tukaj recimo primer bi bil, da si pač želimo nek bandpass filter, ki ima takšno pa takšno kvaliteto, pa da prepušča signale s praktično nespremenjene s takšno pa takšno lastno frekvenco omega,
In z tega potem lahko razberete, kakšno mora biti omega nič, kakšni potem bi morali biti ostali parametri, iskali pa bi recimo kakšno najbolj upornost, recimo upora, nekaj takšnega, tak splošno govorim. Primere rešene boste potem videli v teh le primerih kolokvijev nalog, ne, rešenih. Tako tole, potem še ena stvar tukaj, zdaj, če se vrnemo nazaj na tale, na tole našo tukaj zgoraj, ko smo izračunali tale pol tukaj, potem vidimo, da smo rekli, da je širina delta omega pri minus 3 decibeli, smo rekli, da je omega C, to pomeni, da lahko tukaj tudi, bom kar tukaj zapisal, da se širina te resonance izraža tudi z polom in sicer je to enako ravno dvakrat realni del pola, absolutne vrednosti realnega dela pola. Ne? Torej je tale delta omega pri minus 3 decibelih je tudi hkrati enako dvakrat absolutna vrednost realnega dela pola. Bom kar takole napisal od S1. Realni del je omega, minus omega c polovic, absolutno je omega c polovic krat 2, pa dobimo omega c, to je ono, kaj smo pokazali. Ne? Torej tudi s tem se izraža tale širina tega pasu. To smo že pokazali, torej tale, kako izgleda tale, tole ojačenje odvisnosti od frekvence. Zdaj, za sam izračun tega, kako bi tole se lotili, bi pač samo pogledali spet limitne primere, kako se obnaša absolutna vrednost prenosne funkcije, ne tega približka, ta približek, kaj smo ga zdaj delali z Hub-Yuga, velja samo v bližini resonance, ne pa v repih, tukaj, ne pri majhnih pa visokih frekvencah. Za ta celotno tole skico tega grafa tukaj, bi potem morali gledati celotno prenosno funkcijo, torej ne Hub-Yuga, ampak H, absolutna vrednost H. In tukaj potem hitro vidimo, da gledamo spet limitne ali pa asimptotske vrednosti, torej za zelo majhne vrednosti frekvence, pa zelo visoke vrednosti frekvence pri zelo majhnih, torej omega proti omega nič, ker imamo ničlo pri omega in omega nič mora tole iti proti, torej proti nič, jasno, ko je pa omega gre proti zelo visokim vrednostim, pa bo tudi tole šlo proti nič, ker imamo tukaj omega, z omega kvadrat, tole tukaj pada, ne imenovali, tu imamo pa omega, potem pa imamo nekje mes pa en maksimum, to smo tudi že pokazali, da je pri omega je omega nič, je potem maksimum, tako da potem nekako približno lahko nekaj takšnega skiciramo, kot kako se spreminja ojačanje, ne, torej tale absolutna vrednost H, se samo spomnimo, to je ojačanje, gain, v odvisnosti od frekvence, oziroma tukaj imamo bistvo normalizirano, temu rečemo, včasih tudi rečejo normaliziran graf, ker imamo omega z omega nič tukaj narisan. Torej, bistvo, samo to je nam je še prejšnjič ostalo, torej, da smo določili, kako se izraža širina tega pasu, da je očitno potem enako kre omega c, pa še tole smo vpeljali še ta parameter dobroto q. Zdaj, če bi želeli, bi lahko tukaj tudi zgoraj peljali v tej prenosni funkciji, ampak običajno ne, običajno jo takole podajamo s parametroma omega c po omega nič na kvadrat, namesto omega c bi lahko z vpeljavo, ko smo tukaj rekli, da je q je enako omega nič deljeno z omega c, ups, to je omega c, torej sledi, da je omega c potem enako omega nič z q, bi lahko namesto omega c tale q potem torej omega nič z q vstavili sebne v tole nažo, potem pač dobili prenosno funkcijo, kateri pač nastopa, ne nastopa parametri omega c, ampak nastopa tale kvaliteta, jasno, to brez težav, potem lahko tole vstavimo. Zdaj, ta analiza, ki smo tukaj delali, je bila samo toliko potrebna, da sem vam pokazal tele enačbe, da smo izrazili, torej, kaj je omega nič, kaj je omega c, da je to povezano torej širino ali pa s kvaliteto tale omega c, tako da zdaj tem naslednji primer bo precej lažji, zato ker bo vse, kaj bomo morali narediti, je pokazati, da je, torej, to je tale pasovni neprepustni filter, band reject filter, oziroma tukaj vidite, da je še drugi izraz noč filter ali pa slovensko tudi zarezni filter. Vse, kaj bo tukaj potrebno, je poiskati prenosno funkcijo, pokazati, da je prenosna funkcija drugega reda, torej meni, da je v imenovalcu polinom v S druge stopnje, tako kot je bil tukaj zgoraj, ta druge stopnje. Tukaj, ne, imenovalec s kvadrat vodilni člen in potem v to obliko preoblikovati prenosno funkcijo in potem bomo kar prepoznali, kaj je omega c, kaj je omega nič na kvadrat. In ko imamo omega c, omega nič na kvadrat, imamo potem tudi hkrati te podatke, kaj je, kakšna je širina delta omega pri minus 3 decibelih, pa kakšna je kvaliteta. Ni potrebno še enkrat znova
vse na ta način izpeljevati. Torej, tole tukaj, zdaj, kot rečeno, iščemo spet prenosno funkcijo in tudi tole tukaj bi lahko si pomagali spet z ekvivalentnim vezem, samo toliko, da vas spomnim, kaj je ideja, da potem na mesto teh dveh kondenzatorja pa tuljave, ki sta tokrat zaporedno vezana, da spet vpeljemo neko navidezno, neki element, ki ima impedanco enako z, pa tukaj bom tudi indeks dal LC, čeprav se da tale impedanca tukaj z LC ni enaka impedanca pri prejšnjem vezju, prej smo imeli sporedno vezan kondenzator pa tuljavo, zdaj imamo zaporedno vezan, torej tale z LC, da ne bo moče pomot, bom dal tukaj neko vjugo, da ni enako kot je prejšnji, jasno. Ne? In zdaj tole veze, tukaj sem zdaj narisal, tole je ekvivalentno še enkrat. Ne? To tudi pogosto boste videli v kakšni literaturi, ekvivalentno vezje. In tole ekvivalentno vezje je identično, če se samo spomnite, kaj smo prejšnji delali, je identično ekvivalentnemu vezju v tem primeru, tukaj je čisto enako, ne? Samo druga vrednost impedance bo, tako da je potem tale prenosna funkcija, ki jo zdaj iščemo, bo tega tipa, tukaj, ne, ZLC deljeno z R plus ZLC, tako tega zdaj spokaj dajmo še enkrat izpeljevati, oziroma, če žite, je lahko, ne, ampak ni potrebe. Torej, lahko kar zapišemo, da je prenosna funkcija za ekvivalentno veze, je potem enako tale z vjuga z indeksom LC deljeno z R plus ZLC, z vjuga LC. Tu bi ljudi hitro videli, zato ker po drugi strani, tisti, ki to prepoznate, če poznate več elektronike, to je napetostni delilnik. Ne? Če je to napetostni delilnik, potem vidite takoj tole naš posebe, da če pa se smo že x-krat tole izpeljali. Ne? Tukaj, to je zdaj prenosna funkcija, zdaj moramo samo še vpisati ali uporabiti pravilno vrednost za tole impedanco. Tukaj smo pa rekli, da sta tale kondenzator pa tuljava očitno zaporedno vezana, tako enak tok tekel tukaj skozi njiju. Ne? To pomeni, da je tole potem enako vsoti impedanc kondenzatorja in pa tuljave. Kondenzator ima impedanco 1 deljeno z I omega C, tuljava ima impedanco I omega L. Pa tole damo potem na skupni imenovalec. Zdaj spet bomo delali kot prenosno funkcijo, kot funkcijo spremljivke S, ne pa frekvence, tako da lahko tukaj že si mogoče malo poenostavimo, da mislim, i omega že v tem zgodnje nažbi pišem kar s. Torej, tole je enako potem tudi 1 deljeno z s krat c plus s krat l. Pa zdaj tole dam na skupni imenovalec. Imamo tukaj v imenovalcu s krat c, tukaj mi ostaja 1, tukaj pa imamo potem s kvadrat krat lc. Ne? Torej smo dobili zdaj za impedanco zaporedno vezanih kondenzatorja pa tuljave. Zdaj tole lahko vstavimo v tole našbo za prenosno funkcijo, ker imamo h od s, bomo tole dobili in sicer imamo potem za to en lomek in zdaj v števcu mi tukaj ostaja 1 plus s kvadrat krat lc. Potem pa imamo tukaj tale sc iz tega v števcu, tukaj krat r, torej imamo tukaj s krat rc, potem pa plus tale sc, ki mi tukaj ostaja iz števca v imenovalcu, pa tukaj od te impedance v imenovalcu se mi pokrajša, tako da mi potem tukaj samo še ostaja 1 plus s kvadrat krat lc, torej tole smo dobili. Potem smo pa rekli, da želimo preoblikovati v obliko prenosne funkcije, kako smo prejšnjič, tako da je tale v imenovalcu, tale vodilni člen, tale v tem primeru s kvadrat člen pomnožen z 1, ne s tole konstanto LC, pomeni, da moramo števec pa imenovalec z LC podeliti. Če tole naredimo, dobimo potem zdaj v imenovalcu s kvadrat plus s, z LC podelim, in tukaj ostaja s krat r deljeno z L, plus 1 deljeno z LC, tukaj v števcu pa imamo s kvadrat plus 1 deljeno z LC. To je že ta oblika praktično prenosne funkcije, iz katere potem prepoznamo, koliko je omega nič, koliko je omega c. Če se spomnite, ne, smo rekli, da če zdaj samo imenovalec gledamo, je tale R z L je omega c, 1 z LC je pa spet tale omega nič na kvadrat. Tako da lahko potem zdaj zapišem, da je prenosna funkcija
od S za tale band reject filter je potem enaka S kvadrat plus omega nič na kvadrat, torej ena za LC smek je omega nič na kvadrat, tukaj v imenovalcu pa imamo S kvadrat plus S krat omega C plus omega nič na kvadrat. Zdaj iz tega, če to dvoje primerjamo, vse sem že zgor napisal, nekaj je omega C, ampak če bi to dvoje primerjali, je potem omega C zdaj v tem primeru ni več ena z RC, tako kot je v prejšnjem vezju bil pri band pass, tako da to ni vedno res, to vedno treba potem iz te oblike prenosne funkcije prepoznati, kakšne je omega C in je tole enako, pardon, ne ena z RC, ampak je enako R z L. Za band reject filter je to enako R z L, omega nič na kvadrat je pa še vedno ena deljeno z LC. Torej tole tukaj je zdaj rezultat za prenosno funkcijo, tole so pa zdaj ti parametri, ki nam definirajo v bistvu prenosno funkcijo za tale band reject filter. Zdaj, ko imamo omega C, potem imamo direktno tudi, kakšna je spet širina delta omega pri minus 3 decibelih. Tega ne bomo pokazali, da se spet da na enak način pokazati, ko smo prej, da je to enako potem omega C. Sej, je ideja je podobna, ne? Spet, ker imenovalec je enake oblike, kot je bil pri prejšnjem primeru, pri band pass filtru, spet potem gledamo samo pol, ki je najbližje resonanci in samo tistega upoštevamo v bližini resonance. Čisto enaka ideja, zato potem tudi dobimo enak rezultat, da je ta širina enako omega C, oziroma v tem primeru je enako potem R deljeno z L, torej širina pri atenuaciji minus 3 decibelov. Tole oziroma potem spet kvaliteta, kakšna je kvaliteta, je pa spet, to je definicija, kaj smo prej napisali, omega nič z definicija dejansko tole, ne, deljeno z širino, ampak širina je pa itak omega C, tako da bi lahko rekli, da je v tem primeru definicija tudi omega nič z omega C za kvaliteto. Tako da je potem tole enako L deljeno z R krat 1 deljeno z korenom iz LC. Ne. In na ta način potem brez, da bi še enkrat morali to vse računati, tako smo za band pass pokazali, lahko potem na podlagi tega prepoznamo za tale band reject filter njegove parametre. Zdaj, kako se pa obnaša tale filter, da potem lahko skiciramo graf. Graf vam tu nekaj spodaj narisan. To bom samo premaknil višje, samo sekundo. Torej tole je pa zdaj spet podobno kot prej, je bil graf za band pass filter, spet ne rišemo v bistvu Bodejevega diagrama, ampak rišemo zdaj v linearnih skalah, torej v bistvu rišemo odvisnost, tukaj se tukaj ne vidimo, zdaj še enkrat, tale os tukaj je absolutna vrednost prenosne funkcije, tale x os je pa omega deljeno z omega nič, ker se ne vidi dobro. Ne? To je enak graf v bistvu kot prej, samo da za drugo prenosno funkcijo, za prenosno funkcijo tega band reject oziroma zareznega filtra slovensko. Zdaj vidimo, da pri omega, če gledamo to je prenosno funkcijo tukaj zgoraj, če bi zdaj namesto S vstavili i omega, potem imamo tam števec, če gledamo, imamo S kvadrat, i omega na kvadrat je potem minus omega kvadrat, to pomeni, da imamo v števcu potem omega nič na kvadrat, minus omega kvadrat, pomeni, da imamo potem ničlo te prenosne funkcije pri omega i omega nič. In to je tale točka tukaj, ups, to je tale točka tukaj, pri omega je omega nič, potem popolnoma atenuira, ne, torej potem pomnoži v bistvu vhodni signal, ki ima enako frekvenco, kot je frekvenca omega nič, da ne prepušča v bistvu. Za zelo nizke frekvence, pa zelo visoke frekvence, pa tudi potem iz tega tukaj lahko, iz te prenosne funkcije, lahko razberemo, da ko gre omega proti zelo majhnim vrednostim, potem gre tudi tale S proti zelo majhnim vrednostim tukaj, je potem zanemarljiv proti omega nič, torej se vse te člene za S so zanemarljivi proti omega nič tukaj v števcu oziroma v imenovalcu, torej ko je S proti nič, bo tale šel proti ena, tale prenosna funkcija tukaj. Podobno potem pri visokih frekvencah, takrat je pa tale S kvadrat člen, je vodilni člen. In tudi ako potem ostale člene zanemarimo in bo tudi šel potem proti ena, ki se nam pokrajša. Ne? Imamo števcu S kvadrat, pa v imenovalcu S kvadrat in to je pa ta asimptota tukaj zgoraj. Da je absolutna vrednost prenosne funkcije tukaj za majhne frekvence ali visoke frekvence signalov je enaka ena. Pomeni, da takšen filter, tako kot že ime pove, band reject ali pa zarezni,
filter ali pa, kot smo rekli, neprepustni pasovni filter se pa uporablja takrat, ko bi želeli iz nekega signala, ki je sestavljen iz množice nekih signalov z različnimi frekvencami, potem samo neki specifični signal porezati, da potem na izhodu tega signala ne dobimo vse ostale signale, torej signale z drugimi frekvencami, nižjimi ali precej višjimi, pa da jih potem prepušča skoraj nespremenjene. To so takšna primera. Zdaj, naprimer, zdaj v praksi en primer, kdaj bi se tole uporabljalo, je, naprimer, ko imate neke meritve z inštrumenti, ki se napajajo iz vtičnic in potem se pogosto teh 50 Hz napajanja se potem prenese tudi na same signale na izhodu iz takšnih inštrumentov. In ta motnja teh 50 Hz potem lahko s takšnim zareznim filtrom, ustreznim, z ustrezno izbranimi parametri, da izberemo, da je tale omega nič ravno ustreza 50 Hz, da potem lahko porežemo ta signal, ki nas ne zanima. To bi da potem kot neka motnja v naših signalih. Vse ostalo pa bi potem praktično bilo skoraj nespremenjeno, prepuščeno. Še tole sem pozabil povedati. Mislim, da je v obeh primerih, torej v prejšnjem grafu pa za torej band pass, pa v tem grafu za band reject filter je pač tole bilo narisano za neko dano kvaliteto. In mislim, če se prav spomnim, sem tole risal za kvaliteto Q je 16, vredno samo to za občutek. Da to ni za ena, pa to ni za 100, Q je 16, je bilo tukaj izbrano, če se ne motim. Zdaj, če je bil Q bistveno večji, še enkrat ne, to pomeni, da ga potem tale pas tukaj, tale širina, še enkrat ta širina tukaj, tole tukaj ponazarja, tole tukaj ponazarja tole širino, to je delta omega pri minus 3 decibelih, atenuacija, spet gledamo atenuacijo od tega maksimalnega prepuščenega signala. Ne? In pri večji kvaliteti bi bila ta širina pasu seveda ožja, tako, podobno enako kot velja prej pri band pass filtru. Tako da to je nekako to, kaj nam je ostalo iz teh resonančnih vezi, oziroma nasplošno iz teh vezi. To bi vse razumljivo, kaj smo delali prejšnjič pa danes, ja, ok. Tako da, zdaj kakšne rešene primere, kot rečeno, najboljše, da si boste pogledali potem tudi primere kolokvijo, ki bo tudi z rešitvami, tako ti v prvi kolokvij, tako da vam bo to tudi potem koristilo. Tako da zdaj, naslednje, kaj se bomo lotili, torej te naslednje 4 minute pa naslednjo uro, je pa statistika, torej čisto druga osnov. Gremo zdaj na novo osnov in to je statistika, oziroma v bistvu bolj uvod v statistiko. Ker statistika je dokaj širok pojem, oziroma bi rabili več, kot imamo na voljo ur, da še statistiko pogledamo. Tako da tole tukaj bo zdaj bolj ne statistika, ampak uvod v statistiko. Ja, oklepajo, to je zanimivo, slovensko pravilno, uvod v statistiko, ne, takole. Zdaj nekaj teh stvari, kaj bomo povedali, ste itak že na predavanjih povedali, ampak bomo malo ponovili, nič ne škodi. Zdaj statistiko, kot bomo zdaj tukaj najprej spoznali, uporabo statistike, najprej za dva namena. Najprej prvi namen, to je tale prva točka tukaj, bo ocenjevanje parametrov normalne porazdelitve. Torej, kaj bomo prizeli, je sledeče, da imamo neke izmerke, to so tile izmerki tukaj označeni z ZI, in bomo prizeli, da so ti izmerki porazdeljeni po normalni oziroma Gaussovi porazdelitvi. Torej, so porazdeljeni po tile normalni porazdelitvi in to normalno porazdelitev potem definirata dva parametra, to se spomnite, smo rekli pač pričakovana vrednost A in pa varianca sigma kvadrat. In zdaj običajno, ko upravljamo meritve, a priori teh podatkov ne poznamo. Ne poznamo ne pričakovane vrednosti, to ravno nas zanima, zato merimo neko stvar večkrat, ne? Pa tudi ne vemo, kako so te meritve dejansko raztresene. Torej, pričakujemo, da je po Gaussovo, ampak ne vemo, kakšna je širina, torej kakšna je disperzija oziroma varianca sigma kvadrat. In zdaj,
Kaj nam pa statistika pomaga tukaj, je pa to, da lahko na podlagi nekega, rečemo, vzorca, torej večkratnega ponovimo meritev, dobimo več izmerkov, torej potem imenujemo vzorec, oziroma za angliško je to sample, če ste prej slišali, torej to je sample oziroma vzorec, večkrat ponovimo meritev, dobimo recimo n izmerkov, zdaj, ker so to naključna števila, ti izmerki, ki so porazdeljeni po Gaussovi porazdelitvi, bomo seveda dobili za isto količino, torej zdaj merimo neko konstantno količino, nek pospešek, recimo gravitacijski pospešek, nekje, da merimo. Bomo dobili seveda različne vrednosti, zdaj tega, ker pač imamo neko tole Gaussovo porazdelitev naših izmerkov. In zdaj tale vzorec naj ima v splošnem velikost n, torej imamo n izmerkov, to je tale n tukaj. In zdaj bi radi mi iz tega vzorca, iz teh naših izmerkov, bi radi nekako ocenili, kaj se da dobro, smiselno, ocenili oba parametra, a in pa sigma kvadrat. Torej pričakovano vrednost in pa rastros teh izmerkov sigma kvadrat. In zdaj, da lahko tole ocenimo, a pa sigma kvadrat naredimo oziroma izračunamo iz vzorca dve tudi naključni spremljivki, ki pa je zdaj v okviru statistike, se imenujeta statistiki, to sta pa vzorčni statistiki, ker sta pač povezani z vzorcem. In sicer zdaj prva vzorčna statistika bo takmana cenilka, torej to, kaj sta ti vzorčni statistiki, včasih imenujemo tudi slovensko cenilke, oziroma stujko je estimator, z angliško tukaj estimator. In sicer je zdaj prva cenilka, ki jo bomo zdaj tukaj zapisali, je cenilka za pričakovano vrednost A. In to že vemo, da seveda cenilka za pričakovano vrednost A bo najbolj kar povprečna vrednost. Ne? In sicer, kaj zahtevamo, možda prvno to ne napišem, ne? Kaj zahtevamo za te cenilke, je pa sledeče, angliško se tole imenuje, da so unbiased, slovensko je, da so nepristranske. In to je ta pogoj tukaj, da je njihova pričakovana vrednost enaka vrednosti količine, ki jo ocenjujejo. Torej, če zdaj imamo količino U, ki zdaj zenkaj, če nisem vpeljal, da je U povprečje, ampak zahtevamo, da je pričakovana vrednost te naše cenilke U enaka količini, ki jo ocenjuje. In to se imenuje, ta pogoj se imenuje nepristranskost cenilke. To je pa, smo rekli, da je unbiased. Ko boste to večinoma slišali s tujkami, to je unbiased, da je ta estimator unbiased. In zdaj za tole cenilko U tukaj se da hitro pokazati, da bo tole kar enako poprečil, če recimo zahtevamo, da je tale U, ta naša cenilka, naj bo nek neznan koeficient k krat, kako bomo zdaj dobili cenilko za U, najlažje bo, če vzajemo kar vsoto teh vseh naših izmerkov, pa verjetno moramo z nečim pomnožiti, da dobimo potem pravo količino. Sama vsota ne bo dovolj. Ne? Če bi zdaj tukaj naredili vsoto, bomo dobili spremljivko, ki ne bo imela pričakovano vrednost A. Ne? In zdaj iščemo, kakšen je tale sorazmernostni koeficient, tukaj tale K. In zdaj, če zahtevamo tole tu zgore, da so te cenilke nepristranske, potem zahtevamo, da je tale pričakovana vrednost U je enako A, ker tole želimo, da tale spremljivka U, ki smo je takole zdaj vpeljali, ocenjuje. Tole potem pomeni, da lahko zapišemo naprej, da to je enako K, ta parametre zdaj iščemo, krat pričakovana vrednost tele vsote teh naših izmerkov, oziroma tole enako potem K krat vsota pričakovanih vrednosti posameznih izmerkov, tale vsota gre po indeksu I, tole je pa ni, torej, lahko tukaj napišem, i je ena do n, in tole je potem enako k pričakovana vrednost posameznega izmerka, tako kot smo ga zdaj gore vpeljali, ker je porazdeljen po normalni porazdelitvi, pričakovana vrednost a, je pravno a. Torej, vsak izmerek ima pričakovana vrednost a, torej, dobimo, da je tole tukaj enako k krat vsota n a-jev, torej, k krat n krat a, tukaj. V tej soti imamo n izmerkov, zato bi dobili tukaj n, vsaka pričakovana vrednost posameznega izmerka je pa a, in zdaj, ker je tole mora biti enako, ker zahtevamo nepristranskost, enako temu, torej dobimo, da je k krat n enako ena, torej sledi, da je tale sorazmernostni koeficient, ki smo ga tukaj zgore speljali, enako ena deljeno z n, in potem dobimo res to, kar sem prej rekel, da
je ta naša cenilka U nepristranska, enaka ena z N krat vsota izmerkov, to je pa nič drugega kot včasih običajno, ne, tako označimo povprečje. Torej, tako se da pokazati, zakaj je pač povprečje ena izmed cenilk oziroma ena izmed vzorčnih statistik. In zdaj za cenilko, torej z povprečjem, potem ocenjujemo to pričakovano vrednost. Torej, meni, če imamo nek vzorec, je naša najboljša ocena v danem trenutku je potem povprečje tega vzorca, ne, teh izmerkov za pričakovano vrednost A. Podobno, ampak tega ne bomo izpeljali, ker je malo več pisanja, je potem še ena cenilka, samo to še naredimo, bomo potem odmor naredili, je pa še naslednja, še pa druga vzorčna statistika, to pa je ta standardna deviacija S, v bistvu. To pa tudi, če poznate enačbo, je pa tukaj podana ena z n-1 krat vsota teh razlik, pa posameznega izmerka in pa povprečja na kvadrat. In tukaj se da podobno pokazati kot prej, odkot pride tale faktor ena z n-1, zakaj ni tu faktor ena z n, kot včasih tudi ponekod piše narobe, zato ker je spet zahtevamo, da je nepristranska, kar pomeni, da je pričakovana vrednost te cenilke, torej pričakovana vrednost s kvadrat je enako sigma kvadrat, kot tole, torej nepristranskost. Ko to zahtevamo, potem dobimo tale predfaktor tukaj ena z n-1, ampak tega ne bomo zdaj izpeljevali, se pa da pokazati. Koliko je ura? Mogoče samo na hitro, ker to se pa da hitreje pokazati, mogoče to, kar sem tukaj si napisal, ta komentar. Recimo, zdaj smo privzeli, da mi teh dveh parametrov ne poznamo, torej A pa sigma kvadrat ne poznamo. Okay? In smo zdaj vpeljali dve te vzorčne statistiki z poprečjem in pa S kvadrat, ki sta obe neodvisni od teh neznanih parametrov, jasno, kada če ne moremo jih izračunati. Zdaj se je samo hipotetično, samo toliko, da vam pokažem, ker se da lažje pokazati na tem primeru, kaj bi bilo, če bi pa poznali pričakovano vrednost A, pa bi potem iskali cenilko za sigma kvadrat. Recimo, da je potem naša cenilka, zdaj ne bo S kvadrat, ampak bo neka druga, recimo, da jo označim za dvojni V na kvadrat, in jo definiramo tudi kot spremenljivko, ki je sorazmerna, zdaj vam tukaj ta sorazmerni koeficient, bom spet kar K označil, čeprav to za njih isti K kot zgoraj, ne? Samo zdaj bo znak, krat vsota posamezni izmerek, koliko odstopa od pričakovane vrednosti. Ne? Torej, če bi zdaj A pričakovano vrednost poznali, bi potem lahko kot cenilko, koliko so ti izmerki raztreseni, okoli ti pričakovane vrednosti vpeljali v te obliki tukaj. In potem, če bi zdaj spet zahtevali nepristranskost, potem zahtevamo za tole spremenljivko dvojni v na kvadrat, da je enaka sigma na kvadrat. To je nepristranskost, spet, ne, zahteva. Kar pomeni potem, če tole naredimo, da je tole potem enako sigma na kvadrat in tole potem enako k krat vsota, ki gre po teh indeksih i od 1 do n, ker n je velikost vzorca, pričakovane vrednosti od z i minus a na kvadrat. Kaj pa je ravno tale pričakovana vrednost z i minus a na kvadrat? Se bo spomni, z i so porazdeljeni po normalni porazdelitvi s pričakovanjem vrednosti a, pa z varianco sigma kvadrat, to je ravno sigma kvadrat, če se spomnite, ne, to smo vpeljali na začetku. In tukaj so vsi izmerki so enako porazdeljeni, nekaj zdaj merimo isto količino, pomeni, da imamo tukaj, ta izraz tukaj v vsoti je sigma kvadrat, torej tole dobimo, da je enako k krat n sigma kvadrat členov, ne, vsote, torej to je enako k krat n krat sigma kvadrat in z tega potem dobimo, če bi si izbrali takšno cenilko, torej če bi poznali pričakovano vrednost in potem dobili, da je tale sorazmernostni koeficient tukaj, tale k, potem enako ena z n. Torej, k je v tem primeru enako ena z n in bi potem bila naša cenilka za sigma kvadrat, torej dvojna v na kvadrat, potem enaka ena z n krat vsota od z i minus a na kvadrat. Zdaj, ker pa v praksi, to je zdaj samo bil primer, ker se da zelo hitro pokazati, kakšen je mora biti sorazmernostni koeficient, da je ena z n. Ampak zdaj v praksi obeh parametrov ne poznamo, a pa sigma kvadrat, zato potem pač na mestu a uporabimo našo najboljši približek, našo cenilko, to je pa z povprečjem.
In če zdaj tukaj bi vstavili v našo cenilko za ta dvojni v na kvadrat mesto A, zdaj poprečni dobimo v bistvu tole cenilko tukaj zgore, tale S kvadrat, standardno deviacijo. In potem se da na podoben način pokazati, da tale sorazmerni koeficient ni več ena z N, ker tukaj ne upravljamo A, ampak upravljamo z poprečen, dobimo potem tale koeficient ena z N manj ena spredaj. Ampak tega zdaj ne bomo izpeljali, malo daljše izpeljave. Ampak tukaj sem vam samo želel pokazati, da ena z N, tale predfaktor dobite samo v primeru, če je v enačbi tukaj nastopa na mestu poprečja dejanska vrednost, pričakovane vrednosti porazdelitve izmerkov. Tako da to, kaj nas zanima, sta ti dve enačbe, torej kaj bomo uporabljali. Tukaj je eno, je tale vzorčna statistika, torej poprečje. Druga vzorčna statistika pa je ta standard deviacija, tale sigma na kvadrat, torej tukaj. Tako da zdaj, ker sem vam že nekaj odmora vzel, bi zdaj potem naredili odmor, pa bomo potem nadaljevali, kako jo uporabljamo potem za ocenjevanje obeh parametrov. Tako da bi potem 15-minutni odmor naredili, tako kot ponavadi, če se strinjate. Ja? Ok, tako da potem čez 15 minut se potem spet slišimo. Ok, torej zdaj smo najprej vpeljali te dve vzorčne statistiki, na podlagi katerih bomo potem lahko ocenjevali dejansko neznana parametra, to je za naša prva naloga. Zdaj, kot rečeno, najboljši oceni za oba parametra sta že to, sta že vzorčne statistiki, ampak zdaj mi bi želeli pa več. Sicer radi bi nekako ocenili nek smiselni, temu rečemo, interval zaupanja za vrednost posameznega parametra, recimo interval zaupanja za pričakovano vrednost na podlagi neke verjetnosti, ko bomo videli potem kasneje. Zdaj malo že prehitevam, ampak dajmo najprej si pogledati tale prvo novo spremenljivko, novo statistiko, v bistvu temu tudi rečemo, to je pa tale hi kvadrat statistika oziroma hi kvadrat naključna spremenljivka in pa seveda tudi hi kvadrat porazdelitvena funkcija. In sicer tale hi kvadrat porazdelitvena funkcija se uporablja za ocenjevanje variance sigma kvadrat teh izmerkov, recimo, ali pa te naključne spremenljivke. In sicer ima definicijo, bomo zdaj napisali, najprej, kaj je sploh hi kvadrat porazdelitev oziroma kdaj je neka spremenljivka porazdeljena po hi kvadrat porazdelitvi. In sicer štartamo ali pa začnemo s tem, da imamo naprimer neke naključne spremenljivke, ki bomo to za njih hipa, to je xi spremenljivke, naključne, ki so porazdeljene po standardizirano normalni porazdelitvi. Torej so porazdeljene po normalni porazdelitvi nič ena, z parametrom nič pa ena. Potem velja, da je hi kvadrat spremenljivka ali pa statistika definirana kot vsota kvadratov standardizirano normalno porazdeljenih spremenljivk. Torej tukaj spet tale i indeks, tukaj ne bom v vsoti pisal, tale gre preko vseh spremenljivk, recimo v nekem vzorcu, naprimer, od i od 1 do n. In tale spremenljivka hi kvadrat potem, ali pa statistika, včasih bom rekel spremenljivka, včasih statistika, je porazdeljena po porazdelitvi dp po d hi kvadrat, ki je pa, ima en parametr samo, ki ga bom zdaj zaenkrat označil z k, in tole včasih, oziroma običajno krajše, zapišemo to porazdelitveno funkcijo kar z hi kvadrat. To je ta tu zgore, hi kvadrat porazdelitvena funkcija, ki pa je odvisna samo od enega parametra k. In tale parametr k se imenuje prostostne stopnje, to je število prostostnih stopen. To število prostostnih stopen je pa odvisno od velikosti vzorca, bomo potem napisali število prostostnih stopen. Zdaj tukaj je ena nerodnost, ampak tako so se pač, ne vem, enkrat odločili, da se hkrati spremenljivka ali pa statistika označi enako kot pa porazdelitvena funkcija. Oboje je hi kvadrat, samo da ko govorimo o porazdelitveni funkciji, potem pač vemo, da je to funkcija nekega parametra, v tem primeru pač imamo tukaj oklepaj, pa tale parametr v tem primeru je število prostostnih stopen. Zdaj, kako lahko tole uporabimo za ocenjevanje, je zdaj prva ideja je tale, da bi zdaj lahko
tukaj zapisali, da imamo recimo izmerke z i, ki so porazdeljeni po normalni porazdelitvi s pričakovano vrednostjo a in pa z varianco sigma kvadrat. Potem se spomnite, da če imamo spremenljivke, ki so takole porazdeljene po neki splošni normalni porazdelitvi, jih lahko preoblikujemo ali pa vpeljemo novo spremenljivko, ki pa je porazdeljena po standardizirano normalni porazdelitvi. To se spomnite, smo rekli, da recimo, če imamo z i takole porazdeljen, potem lahko vpeljem x i, da je potem enako z i minus a deljeno sigma. To smo že takrat enkrat pisali in tole je potem vemo, da je porazdeljeno po normalni porazdelitvi, standardizirano normalni porazdelitvi. Oziroma drugače rečeno, potem lahko vpeljemo tukaj h kvadrat, ki je enak vsoti, zdaj namesto teh x i na kvadrat, potem lahko pišem tele izraze tukaj, z i so tiste, iz katerih štartamo, z i so naši izmerki. Ne? Lahko potem tukaj pišem v števcu z i minus a na kvadrat deljeno z sigma na kvadrat, tale tukaj definicija h kvadrat spremenljivke. In če imamo tole tukaj, če so torej z i porazdeljeni po normalni porazdelitvi z parametroma a sigma kvadrat, potem je tale h kvadrat, ki smo ga tukaj zdaj vpeljali, porazdeljen po h kvadrat porazdelitvi z k prostostnimi stopnjami. In zdaj v tem primeru, tukaj i je 1 do n, je število prostostnih stopen, tako kot smo zdaj tukaj trenutno definirali, je število prostostnih stopen k je enako n v tem primeru tukaj. Tako smo tukaj definirali. Ker smo namreč definirali tole h kvadrat spremenljivko z obema parametroma, torej z a in pa z sigma kvadrat. Mi bi pa radi zdaj to našo spremenljivko h kvadrat, novo statistiko, uporabili samo za ocenjevanje enega parametra. Ne moramo zdaj z eno spremenljivko ob dveh parametrov hkrati ocenjevati. Tako da je potem ideja, kaj tukaj naredimo, je ta, da pričakovano vrednost ocenimo z našo cenilko, to je poprečna vrednost, in potem kaj dejansko uporabljamo, tukaj to je zdaj samo v bistvu uvod, kaj dejansko uporabljamo, je pa potem namesto a z poprečno, torej uporabljamo, da je h kvadrat, je potem enako i je 1 do n, to je velikost vzorca, z i minus z poprečno na kvadrat deljeno z sigma kvadrat, če pa tako definiramo v tem primeru, potem je pa to še vedno porazdeljeno po h kvadrat, ampak tokrat ne po n prostostnih stopnjah, ampak n manj ena prostostna stopnja. Torej, tole tukaj je število prostostnih stopenj. In število prostostnih stopenj, torej tale parameter, je edini parameter, ki nam določa obliko te funkcije, te porazdeljene funkcije h kvadrat. Potem pa lahko tale izraz, ki smo ga zdaj tukaj dobili, še nekoliko poenostavimo. Namreč, če se spomnimo tukaj zgore, ko smo vpeljali te cenilke, tukaj imamo cenilko standardno deviacijo s kvadrat, smo rekli ena z n manj ena, pa tale vsota z i minus z poprečno na kvadrat. Tale vsota nam ravno tukaj nastopa tudi, tale vsota i je ena do n z i minus z poprečno na kvadrat. To pomeni, da je tale vsota, ki nam nastopa tukaj pri h kvadrat, ni nič drugega kot, če se tu vrnemo nazaj, n manj ena krat s kvadrat. Torej, kot rečeno, vedno bomo izhajali iz vzorca, iz obeh vzorčnih statistik in bomo potem na podlagi vzorčnih statistik lahko ocenjevali te parametre. Tako da tole lahko potem zdaj krajše še zapišem, da tale h kvadrat tukaj zgoraj je tudi enako potem n manj 1 krat s kvadrat deljeno z sigma kvadrat. In tole je še vedno, bom še enkrat ponovil, to je še vedno porazdeljeno po h kvadrat z n manj 1 prostostnimi stopnjami. Torej, v bistvu smo vpeljali neko novo spremenljivko, ki smo jo označili z h kvadrat, ki se izraža z s kvadrat, pa z sigma kvadrat, pa z velikosti vzorca po tej enačbi in vemo, da je porazdeljena po h kvadrat porazditi z n manj ena prostostnimi stopnjami. Zdaj, zakaj nam to pomaga pri ocenjevanju sigma kvadrat? Ravno zaradi tega, ker je tale h kvadrat, oziroma ta količina tukaj, ta enačba tukaj, torej tukaj, je porazdeljena po h kvadrat porazditvi, ki je pa neodvisna od parametrov, ki jih ocenjujemo. Je neodvisna tako od a, pa tako od sigma. Je odvisna samo od velikosti vzorca. Tako da, kaj je potem ideja za ocenjevanje sigma kvadrat? Torej, kaj želimo zdaj tukaj oceniti, je tako manj interval zaupanja za parametra. Torej, bom tukaj pripisal
Torej, iščemo, rečemo temu, interval zaupanja. Za varianco, torej za sigma kvadrat. Zdaj, za interval zaupanja to pomeni, da pač moramo poiskati neko zgornjo pa spodnjo vrednost tega intervala. In kaj pomeni tudi tukaj zaupanje? Dejansko, kaj naredimo je, da torej to, kaj tukaj vidite na grafu, je zdaj pač neka h kvadrat porazdelitev za izbrano število prostostnih stopenj. Tukaj k je 6 bil izbran, to pomeni, da je velikost vzorca v tem primeru potem je n je 7, ne, kar smo rekli, število prostostnih stopenj je n manj 1, ne. Tukaj sem zdaj peljal prostostne stopnje k je 6, torej velikost vzorca n je 7. Zdaj, ideja je tale, da to porazdelitveno funkcijo, torej tale spremenljivka tukaj zgoraj, ki smo jo peljali, h kvadrat, je recimo za velikost vzorca n je 7 porazdeljena po tej porazdelitveni funkciji, kar pomeni, da v principu na podlagi vzorca je lahko tale vrednost za sigma kvadrat kjerkoli, pač povezana za tole vrednost h kvadrat, kjerkoli v tem intervalu. Ne? Tako da se moramo po tem intervalu od nič do neskončno za h kvadrat, ne? Če bi jih stavili tukaj zgore, oziroma drugače, če bi izrazili sigma kvadrat za h kvadrat, se to lahko napišemo. Torej, ako tukaj napišemo, da je potem sigma kvadrat, torej samo tole načbo tukaj na levi gledam, sigma kvadrat je potem enako n manj 1 krat s kvadrat deljeno z h kvadrat spremenljivko. Ali h kvadrat spremenljivka pa je po tej porazditi porazdeljena. In zdaj, če je h kvadrat porazdeljen po tej porazdelitvi za velikost vzorca, zdaj v tem primeru n je 7, je lahko h kvadrat od nič pa do neskončno. Kaj pomeni, da v principu tudi sigma kvadrat na podlagi našega vzorca se lahko nahaja v intervalu od nič do neskončno. Jasno. Zdaj, mi pa želimo tole nekako omejiti neki smiselni interval in to je ta interval zaupanja. Tako da kaj naredimo je, da takšno porazdelitveno funkcijo potem rečemo, da simetrično obrežemo. Tako da bom si izbral pač neka spodno mejo pa zgornjo mejo intervala. In sicer kako si pa izberemo? Izberemo si tako. Torej, tole, kaj sem zdaj narisal, samo to še dodam. Torej, to bi bila potem spodna meja za h kvadrat, tole pa zgornja meja za h kvadrat tega intervala zaupanja. Torej, to zdaj iščemo, ta interval zaupanja. In zdaj, to, kar sem rekel, da simetrično obrežemo, zdaj očitno tale porazdelitvena funkcija ni simetrična, ampak izberemo si tako, da je tale verjetnost tukaj v levem pa desnem repu, da je enaka. To pomeni, da je tale ploščina tukaj, torej tole tukaj, pa tale ploščina tukaj, da sta enaki. In sicer si izberemo, da je tale ploščina, torej to je zdaj direktno povezano z verjetnostjo, ne? To je zdaj, če tole je verjetnostna gostota, potem je seveda integral od zgornje meje do neskončnosti, bomo dobili neko verjetnost, da se nahaja ta naključna spremenljivka h kvadrat ravno v tem intervalu. Ne? In tale verjetnost tukaj bomo označili z alfa polovic in pa tudi tole verjetnost, da se pa naključna spremenljivka h kvadrat, ki je porazdeljena po h kvadrat porazdelitvi, nahaja v intervalu od nič do te spodnje meje intervala, tudi alfa polovic. To je ta simetrično obrezanost porazdelitvene funkcije. In zdaj alfa, kaj je alfa? Alfa se pa imenuje stopnja tveganja. In je parameter, ki si ga sami izberemo. To je neka številka, ki si jo izberemo, običajno je to neka majhna številka. To so 1%, 2,5%, 5%, kakšne takšne vrednosti. Torej, to je običajno, ne vem, 0,01, 0,05, lahko tudi 0,1, odvisno pač, koliko si izberemo. In na podlagi tega, koliko si izberemo stopno tveganja, bomo si potem izbrali velikost, če si predstavljate, pač velikost ploščine teh dveh repov in bomo s tem potem spreminjali širino tega intervala. Ne? Tale hkrat spodna meja, hkrat zgodna meja se boste potem boste odvisni od izbranega alfa, od izbrane stopne tveganja. In zdaj, kako za tale h kvadrat spodna pa h kvadrat zgodna meja poiščemo? Poiščemo pa iz pogoja, tukaj to, kar smo nam kar tukaj skicirali. To pomeni, da recimo zgorno mejo tukaj, torej za h kvadrat zgorna meja, kako poiščemo? To je ravno verjetnost, da je naključna spremenljivka h kvadrat, ki je porazdeljena po tej porazdelitvi, da je večja od zgornje meje je enako potem ravno alfa polovic. Torej, to je zdaj enačba v principu, ki jo rešujemo, da poiščemo
tole količino tukaj, zgornjo mejo tega intervala zaupanja, torej tole tukaj. Podobno bi poiskali spodno mejo. Spodna meja bi pa bila takole. Ne? Spodna meja je pa potem takem verjetnost, da je naključna spremljivka kikrat, ki je porazdeljena po kikrat porazdelitvi, manjša, torej da se nahaja tukaj levo, ne? Da je manjša od spodne meje, je enako alfa polovic. Torej, to je že pravilna definicija. Problem je samo ta, da prv kot prvo spet podobno, ko smo delali recimo za kumulativno porazdeljeno funkcijo tudi tukaj, da lahko te količine, torej zgornje meje tega intervala, spodno mejo intervala zaupanja, izračunamo, dejansko ne računamo, ampak uporabimo tabele spet. Torej spet bomo uporabljali tabele, bom potem kasneje pokazal. In zdaj v tabelah, spet podobno, če spomnite, zelo podobno, sorodno, kot pri teh kumulativnih funkcijah, niso podane za vse možne pogoje. Ne? Tukaj se zdaj dva pogoja, enkrat, da je hibrat večji od neke meje, enkrat pa je hibrat manjši od neke meje. Ampak so vedno podane tabele za po zgornem pogoju, da je hibrat večji od neke meje. Tako da potem lahko ta spodnje pogoje za določanje spodne meje potem prepišemo v obliko, v zgornjo obliko, da je hibrat večji od nečesa. In sicer je enak pogoj, kot tale tukaj spodaj, je, da rečemo, da je verjetnost, da je naključna spremljivka hibrat večja od spodne meje, da se nahaja torej desno od te črte tukaj, je potem očitno enako ena minus alfa polovic. Ne? Zato, ker je ena je verjetnost, da se nahaja kjerkoli, ker je to normirana porazdeljena funkcija. Tukaj levo, da se nahaja, je alfa polovic verjetnost, tukaj desno od tega intervala, tukaj od te spodne meje, je potem verjetnost ena minus alfa polovic. Tako da, kako iščemo zgornjo pa spodno mejo, je potem tukaj pogoj poiskan. Torej, ena je tole tukaj, kaj nam da zgornjo mejo, drugo pa je tale pogoj, ki nam da pa potem spodno mejo. Je pa tale enačba v bistvu. In zdaj, ko imamo enkrat poiskani zgornjo pa spodno mejo, kot rečeno na podlagi tabele, ki bom potem še pokazal, potem lahko poiščemo na ta način spodno pa zgornjo mejo intervala zaupanja za našo spremljivko sigma kvadrat. Tu pa zdaj tega, ker smo ravno tukaj zgore napisali, da imamo tole enačbo tukaj, ki nam povezuje sigma kvadrat z tole naključno spremljivko hi kvadrat tukaj. Torej lahko potem zapišemo, da je interval zaupanja za sigma kvadrat, lahko tudi krajše zapišem, da tam tukaj indekse, da je za zgornjo mejo oziroma za spodno mejo, to so zdaj ta dva indeksa, tako sem zdaj označil, da bom samo v eni enačbi napisal, je potem enako n manj ena, krat tale vzorčna statistika S kvadrat, deljeno z hi kvadrat, tukaj spodna meja pa zgornja meja, ravno obratno, ne? Ker pač je v imenovalcu je hi kvadratna in spodna meja za hi kvadrat pa vedno manjša po količini kot zgornja meja in tale spodna meja za hi kvadrat nam bo dala potem vrednost za zgornjo mejo za sigma kvadrat. Zato sta tukaj indeksa ravno takole obratno napisana. In to je potem enačba, ki jo uporabljamo potem za izračun intervala zaupanja. Torej, tole nam da potem interval zaupanja za varianco, torej za sigma kvadrat. In to vedno potem moramo zraven dopisati pri kakšni stopni tveganja, ker tukaj očitno tale alfa je parametr, ne, ko smo rekli, alfa nam bo določil zgornjo spodno mejo, tako da vedno rečemo, da to je interval zaupanja za sigma kvadrat pri stopni tveganja, a pa časih na stopni tveganja, tudi rečejo, pri stopni tveganja alfa. In ta alfa je vedno neka majhna količina, 1%, kot rečeno, 5%. To si pa vedno pred tem pač nekako izberemo. In to je pač parameter, ne? Ki se ga izberemo. Zdaj, kaj nam to pove? To nam dejansko ne pove, da se nahaja zdaj v tem danem intervalu z neko verjetnostjo dejanska količina sigma, da se v tem intervalu ne nahaja dejanska količina sigma kvadrat, ampak to samo, če si predstavljate, če imamo več vzorcev, tukaj zdaj izhajamo iz enega vzorca, eno količino merimo, večkrat pomerimo, število meritev je n, imamo en vzorec. Recimo, da ponovimo meritve, imamo novi vzorec, pa še eno ponovitev meritev, imamo še en vzorec, tako naprej. In zdaj, ker so to naključne spremljivke,
naše meritve, so tudi potem vzorčne statistike na ključne spremembe. Tudi z poprečnim pa S-krat bo so za različne te vzorce različne. Tako da bomo potem na koncu dobili vsakič različne intervale zaupanja za isto količino. In to nam pove samo ta stopnja tveganja je, da s to majhno verjetnostjo, ki si jo izberemo, alfa, recimo 1%, bo eden izmed tehle vzorcev nam dal vrednost, ki se nahaja izven tega intervala, ki smo ga tukaj izbrali. To pomeni v bistvu, da je zelo majhna verjetnost, da se dejanska vrednost nahaja izven tega intervala, ki smo ga tukaj določili. Zato je potem pogoj, da si vedno zajemo za to stopno tveganja nevelike vrednosti, ki se pač želimo nekako omejiti, tole smiselno omejiti, ta interval zaupanja, ampak zajemo potem majhne vrednosti, zato so potem tile parametri podani, torej stopna tveganja, aha, to se pa tukaj živo bo za sabo videlo, so podani potem pri relativno majhnih procentih, torej tale P. Tukaj zdaj ne vidite verjetno živo, ne? Se bolj slabo vidi. Ne? Samo sekundo, da vidim, če to je malo povečam, če se bo kaj boljše videlo, če ne boste pa morali potem te razpredelnice na videu pogledati. Čeprav sem želel pokazati, kako se berejo, recimo tole tukaj. Se kaj boljše? Ja, malo boljše pa je. Ne? Se bo to živo dalo zdaj? Razbrati? Ja, ok. Torej, ideja je, torej tu zdaj tako so podane tele vrednosti. Torej, to, kaj vidite v tabelah tukaj, tele številke tukaj so vrednosti hi kvadrat zgornje ali pa spodne meje. Zdaj, v splošnem temu rečemo, tega nisem rekel, ampak v splošnem temu rečemo, da je to kritična vrednost za v tem primeru hi kvadrat. Tole, kaj smo zdaj naredili tukaj, tale zgornja pa spodna meja, to je zdaj samo kritična vrednost za hi kvadrat pri zgornjem pogoju, torej zgornji meji, oziroma kritična vrednost pri spodnji meji. Tako da potem dosti krat tole, te številke tukaj v tabelah, tem imenujemo, da to so zdaj te kritične vrednosti hitrat. Tukaj zdaj je označeno, tukaj v teh tabelah je tole označeno, tukaj tudi, tako smo mi označili z zgornjo mejo, tukaj tole tu. Samo sekundo, to je malo predebelo. Tole tukaj. In tole tukaj je v bistvu so rešitve, v teh tabelah so rešitve te enačbe, ravno to, kar mi rešujemo. Mi smo tale, tukaj je P označena ta vrednost. Za nas je tale P enako alfa polovic za zgornjo mejo, za spodno mejo pa ena minus alfa polovic, ne smo rekli, ok. Tako da, recimo tole desno tabelo bi očitno potem uporabili, torej to, kaj zdaj gledamo skupaj, bi uporabili potem za določanje zgornje meje, naprimer, da imamo velikost vzorca N je, ne vem, 10, potem pomeni, da je število prostostnih stopenj, to je tale tukaj kolona, torej tukaj število prostostnih stopenj je potem eno manj, smo rekli, N manj ena, ne. Je potem 9 recimo in potem je še odvisno od tega, kakšen parametr smo se izbrali alfa. Alfa recimo ta stopna tvegana recimo, da je ne vem, 5%, potem pomeni v tem primeru, da moramo gledati ta stopec tukaj pri 2,5, ne, alfa polovic, P je enako alfa polovic in je potem naša vrednost, ki jo iščemo, torej ta kritična vrednost za hi kvadrat za zgornjo mejo, bi v tem primeru bila potem hi kvadrat zgornja, lahko napišem tukaj še zraven, za N je 10, za alfa je 5%, je potem enako teh 19,023. Spodno mejo ne, bi pa potem iskali, tako smo rekli po enačbi, da je P enako 1 minus alfa polovic, če smo si zdaj alfa izbrali, smo rekli, kaj sem rekel 5, ne. Potem je to pri 97,5%, to bomo potem pa tole tabelo tukaj uporabiti, ne. Ker imamo pa potem za spodno mejo, enačba tukaj je enaka, ne? Tako se nekaj tabele vedno v tej obliki pišejo, da vedno zgornjo mejo, ta pogoj, ne? Da, je nekaj, da je ta spremljivka večja od neke meje. In pa tukaj smo rekli 9. Ne? Torej tukaj, ker N je 10, to je pa potem spodna meja za hi kvadrat. Kritična meja, spodna meja intervala zaupanja za hi kvadrat. Pri tem pogoju, tako sem pač rekel, zdaj primer bi bil recimo N je 10 veliko vzorca, alfa je 5%, tako pač potem beremo te tabele, ok? Razumljivo? Ja, ok. To vedno raje povem, zato, ko se je v prejšnjih letih izkazalo, da so bile tudi težave pri branju teh tabel, ki nismo nikoli takole razlagali eksplicitno. No in potem, ko poiščemo enkrat spodno pa zgornjo mejo, odvisno od našega velikosti vzorca, odvisno od pogojev, torej stopnje tveganja, ki je pač pri nalogah običajno podana, ne? Potem poiščemo, imamo po tej enačbi tukaj, ne, poiskano zgornjo spodno mejo,
potem pa lahko izračunamo interval zaupanja, torej spodno pa zgornjo mejo za varianco sigma kvadrat. Tako da potem lahko podamo potem kot rešitev ali pa rezultat zgornjo mejo sigma kvadrat, zgornja meja, lahko, na več način lahko to napišemo, ne, lahko napišemo, da je sigma kvadrat recimo je v intervalu zaupanja sigma kvadrat, spodna meja, sigma kvadrat, zgornja meja, nekaj takšnega, ampak vedno moramo potem dodati zraven, da je to pri neki stopni, to ne pozabiti, pri stopni tveganja alfa, ne, ki pa je pač nek parameter, ki je podan. Ok, zdaj jasno je, da stopna tveganja manjša, ko bo tveganje širši, bo potem tale interval, ne, hipodat manjši, bo vedno bliže nič, hipodat zgorna bo vedno bliže k večjim vrednostim in je jasno potem, da vedno manjše tveganje, da se dejansko vrednost, v tem primeru sigma kvadrat, nahaja nekje v tih repih. Ne, če interval večemo, potem v limiti pol, če bi šli tole proti alfa, gre proti nič, potem pač mora biti smo zaobjeli celo vse možne vrednosti za sigma kvadrat. Ne? Tako da, običajno si pa izberemo nekako te vrednosti, tako sem rekel, ne? Oziroma tu, če pogledamo tukaj v te tabele, tu na desni strani, tukaj imamo nekaj teh vrednosti, tukaj so tudi malo večje, ne? Tukaj recimo P je 30 ne? Podano, ampak običajno tukaj, da v pol ena, ni cela ena, to pomeni za alfa, v našem primeru dvakrat več. Ne? Da je to 5%, 2%, ali ni cela 10%, nekaj takšnega. Zdaj, primeri so dokaj trivialni tukaj, tako da tukaj moče živo niti, ne vem, če bi kakšnega zakazal, moče bomo potem enega naredili, ampak to je zdaj ta ideja za ocenjevanje intervala ali pa računanje intervala zaupanja najprej za varianco. To je zdaj en parameter te normalne porazdelitve, potem imamo pa še en parameter, aha, to pa je v naslednjem, bomo najprej še tisto pokazali, kako tisto ocenjujemo. Torej pa zdaj ocenjevanje intervala zaupanja za pričakovano vrednost. Torej to bo zdaj za varianco upravimo hit kvadrat porazdelitev za ocenjevanje intervala zaupanja za pričakovano vrednost A. Pa upravimo eno drugo spremenljivko, oziroma statistiko, ki jo označimo z velikim T tukaj zgoraj in je tukaj definirana, je zapisana tale enačba. Tule. In tale T, statistika tukaj, ta spremljivka T, je porazdeljena po studentovi porazdelitvi, oziroma je porazdeljena po DP, po DT veliki. Ne? In je tudi samo en parameter tukaj, je število prostostnih stopenj, bom tudi s K označil in tole je enako potem S, od K, to je tale studentova porazdelitev, kjer je K število prostostni stopen. Zdaj sem videl, da je v tisti tabeli je drugače označeno število prostostni stopen, je označeno z malim n, ampak nič hudega, število prostostni stopen, ki je pa zdaj v primeru, ko imamo dan vzorec in pa to statistiko, tako tale T, statistiko, ki je tukaj zapisana, je potem velja, da je število prostostnih stopenj enako n manj ena, torej je spet podobno kot, enako kot pri hit kvadrat porazdelitvi, tam imamo tudi n manj ena. N je pa velikost vzorca. In zdaj tole statistiko, tole spremenljivko T, potem spet ideja ta, zakaj lahko uporabimo za ocenjevanje, zdaj v tem primeru očitno tega parametra A, zato, ker je sama po sebi porazdeljena po studentovi porazdelitvi, ki pa je odvisna samo od enega parametra in ta parameter ni ne A, ne sigma kvadrat, ki jo ne poznamo, ne? Ampak je neki znan parameter, ki je povezan z velikostjo vzorca. Tako da je potem ideja ta, da spet enako kot prej pri hit kvadrat, da če narišemo tole studentovo porazdelitev, zdaj studentova porazdelitev pa je simetrična, sicer je simetrična okoli T je nič, tukaj. To je zdaj narisano za K je 4, torej je velikost vzorca tukaj bila izbrana N je 5. Ne? In ideja je tukaj ta, da spet simetrično obrežemo, torej levo pa desno, približno enako, ko bo izbrati takole.
in dobimo na ta način spodno pa zgornjo mejo, torej T spodna meja, T zgornja meja intervala zaupanja in pogoj je spet enak, kot smo imeli prej, da je torej, verjetnost, da se tale spremljivka T nahaja v levem repu tukaj, da je alfa polovic ali pa da se nahaja v tem repu, je alfa polovic. Zdaj, ker je tale porazdelitev tukaj simetrična, pa okoli nič, ne, porazdelena T je nič, tukaj je ta simetrija. Potem tudi da takoj vemo, da je dovolj samo eno mejo poiskati, zato ker tukaj, potem takoj tudi poznamo drugo mejo. Tako da običajno potem iščemo samo zgornjo mejo, ker namreč velja, da je tale spodna meja, tu spodaj napisal, da je tale spodna meja, je potem enako kar minus, ker je pa samo preslikana, ne, preko nič, je minus zgornja meja. Tako da je potem enačba, ki jo rešujemo za iskanje te kritične točke, kritične meje, kritične vrednosti, ne meje, kritične vrednosti, torej te zgornje vrednosti za to statistiko, je potem, bom pa tukaj zgore napisal, ni se več dve enačbi, je dovolj samo ena enačba, ker samo eno količino iščemo in sicer je ta, da je verjetnost, da se naključna spremljivka T, ki je porazdeljena po studentovi porazdelitvi, nahaja v levem ali pa v desnem intervalu, ne, tukaj ne intervalu, v levem ali pa desnem repu, pomeni, da je potem njena absolutna vrednost večja od te zgornje meje, ne, je enako alfa. Torej, to je enačba, ki nam definira zgornjo mejo v tem primeru. Ne. Lahko bi tudi uporabili podobno enačbo, kot je bila prej za čip kvadrat, ne, da bi rekli, da je T je večji od T zgornja je alfa polovic, ampak s to enačbo že zaobjavimo potem v bistvu oboje, ne, spodno in zgornjo mejo. In je tako potem definirana in tako je potem podana tudi tabela, torej vrednosti, ki jih iščemo pa tukaj pri alfa. Torej to treba biti pač pazljiv, pri hip kvadrat nastopa alfa polovic ali pa ena minus alfa polovic, tukaj pa vedno samo alfa nastopa. Alfa je spet stopna tveganja. Ne. In je potem razpredelnica, pa potem seveda druga, ne, moramo potem tudi pravo razpredelnico in tukaj smo zdaj rekli, tukaj vidite, da piše absolutna vrednost tele spremljivke T je večja od tele zgornje meje, oziroma te kritične vrednosti je enako P, zdaj v tem primeru je tale P pri nas enako alfa. Tako da, če bi nas zanimalo, kakšna je zdaj tale kritična vrednost, oziroma zgornja meja tega intervala zaupanja, za, ne vem, tako smo prej imeli recimo N velikost vzorca 10, to pomeni število prostostnih stopenj je 9, pa da je alfa, prej smo imeli, mislim, da 5% izbrano, pa tukaj tudi si 5%, zdaj potem pač si izberemo tole kolono, tole ta stolpec, ne, in dobimo potem vrednost za zgornjo mejo, spodna meja pa pač potem minus 2,262 po tem primeru. In potem lahko izračunamo, ko imamo enkrat tole poiskano zgornjo mejo pa spodno mejo za T statistiko, lahko potem na podlagi tiste enačbe zgoraj, torej tukaj te definicije za T, tukaj zgoraj, potem določimo zgornjo pa spodno mejo za to za ta parameter A, torej za to pričakovano vrednost A. To pa potem dobimo, da je A je enako, tu pa to v tej obliki napišemo, da je enako potem z povprečjem plus minus, zdaj imamo pa samo pogled, da ne vam se zmotil, T S s korenom iz N. To je zdaj pa T zgornja meja, ne, takole. To je potem enačba, ki nam potem določa interval zaupanja. Torej tukaj, zato ker je simetrično, lahko napišem takole, ne, kot plus minus. Pri varianci tega nisem mogel tako napisati, zato ker sta zgornja pa spodna meja sta različni, ne, ni simetrična porazdelitev za varianco. Medtem ko pa za to pričakovano vrednost pa je. Torej tukaj se moče spomnite, da smo rekli, da je naša ocena za, ko imamo več meritev z i, ki so porazdeljene po normalni porazdelitvi a pa sigma kvadrat je potem bila varianca, da potem, če gledamo za z povprečno, ne, torej, če imamo, tukaj samo bi rad nekaj pokomentiral, torej, če so izmerki z i porazdeljeni po normalni porazdelitvi a sigma kvadrat,
Potem velja, da je, če peljemo potem tukaj z povprečnim, to zanima direktno povezave s tem, kaj smo delali, tukaj samo malo bi pokomentiral, je z povprečnim potem enaka povprečna vrednost z teh meritev, ne, je enaka potem ena z n vsota z i, potem velja, da je tale povprečna vrednost tudi porazdeljena po normalni porazdelitvi s pričakovano vrednostjo a, varianca pa je manjša, in sicer je sigma kvadrat deljena z n. To smo tudi že kazali, ko smo v prvi polovici tega predmeta. Tako da bi potem lahko recimo za tale a tukaj, ja, za tale a, naša ocena bi potem bila tale pričakovana, ne pričakovana, povprečje, to je to, kar smo ravno tukaj ugotovili. Kako pa je to povprečje raztreseno, kakšna je širina raztrosa, širina te Gaussove porazdelitve je pa tukaj podano, je pa sigma deljeno z korenom iz n. Da sigma mi a priori ne poznamo, naša ocena za sigmo je potem, smo rekli, kar s, kaj smo rekli, sigma kvadrat pa s kvadrat, zdaj govorimo o sigma pa s, ne. In to je ravno to, kar smo tukaj dobili, za tem popravkom tukaj. Torej, če bi mi poznali sigma kvadrat, torej varianco, potem bi bila naša ocena za a z povprečjem plus minus sigma deljeno z korenom iz n. Ampak ker sigme ne poznamo, poznamo pa samo to našo vzorčno statistiko, to je pa tale S, potem moramo tole popraviti z temle faktorjem tukaj, ta T zgorna meja. Okay? Od pride tale tukaj, T zgorna meja, še dodatno. Zato, ker v praksi običajno ne poznamo, ne, sigme. To eno je, kaj se lahko tako teoretično pogovarjamo, drugo pa kaj v praksi, ne, a pa sigme ne poznamo. Je to nekako podobno, ekvivalentno iskanju intervala možnih vrednosti za tole povprečno vrednost tukaj, ne, z povprečjem, da je potem ocena za a, pa da je raztresen z sigma, z korenom iz n okoli. Ampak ker sigme ne poznamo, imamo potem pa to raztresenost, ne, zato potem z povprečjem plus minus temu tukaj, temu izrazu. Tako da to so zdaj tako dva izraza, zelo enostavno, ki se pač uporabljata za ocenjevanje tega intervala zaupanja za oba parametra. Pol samo, da vidim, kaj sem tukaj še pripravil. Ja, dajmo še tole mogoče. Tole po moje je profesor povedal, zdaj ni tako za nas pomembno, tukaj obstaja še ena alternativna definicija te statistike. Mi smo tukaj zgoraj napisali že kar enačbo za to statistiko, tukaj, tole, tu zgoraj, tole. Alternativna definicija te statistike je tukaj podana, ampak mislim, da mi ne bomo prav zares uporabljali, tako da sem samo tukaj napisal, če boste kdaj zasledili. Torej, če bi imeli zdaj dve naključni spremenljivki, x pa y, pri čemer je x porazdeljena po standardizirano normalni porazdelitvi, tudi na desni piše, ne, y pa je porazdeljena po h kvadrat porazdelitvi z n manj ena prostostnimi stopnjami, potem tam ta izraz, torej x deljeno s korenom iz j, ne j, ampak x deljeno s korenom iz y deljeno z n manj ena, nam da spet t statistiko, oziroma t spremenljivko, ki je porazdeljena po studentovi porazdelitvi. To je potem neka alternativna definicija. Ampak kot rečeno, tukaj na vajah ne bomo tega uporabljali, samo tako, da če boste kdaj tole zasledili. In zdaj trivialen primer te uporabe, ne, je pa zdaj recimo na primeru ocenjevanja pričakovane vrednosti a, da imamo pač neke meritve podane, torej podan je vzorec, tukaj so napisane meritve, ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 meritev vse skupaj, velikost vzorca je 9 in potem nas zanima, kakšen je interval za pričakovano vrednost a pri stopnji tveganja alfa je 10%. Tako da, kot rečeno, velikost vzorca, ker so tako trivialne ti problemi, zato bi zelo na hitro dole samo en tak primer pokazal, je potem velikost vzorca n je 9, potem je število prostostnih stopenj, če smo to z k označevali, recimo, da tukaj s k označim, je potem enako, to vedno velja n manj ena, torej tole je enako 8. Potem moramo vedno vzorčni statistiki izračunati, ker iz tega izhajamo, ne, da lahko potem izračunamo intervale zaupanja, tako, kot so definirani. Zdaj, če bi tole zdaj vstavili, da ne bomo tega delali, sem tukaj že napisal, ne, kakšna je povprečna vrednost, kakšna je potem tale standardna deviacija. In potem čisto enostavno, trivialno, ne, to, kar smo zdaj tukaj skupaj napisali. Samo pač vedeti moramo, katero statistiko uporabljamo za ocenjevanje katerega parametra, ne. Tukaj zdaj ocenjujemo pričakovano vrednost, tako da uporabljamo potem te statistiko in potem moramo samo tale T zgorno mejo pravilno poiskati, ne. Tukaj smo rekli, da je verjetnost T, da je absolutna vrednost T
večja od te zgornje meje, je enako alfa in to je bilo podano, da je 10%. Ne? Pa velikost vzorca smo rekli, da je 9, torej število prostostnih stopenj je 8. Torej bi potem šli tukaj gledati število prostostnih stopenj je 8, pa alfa, če se ne motim, da je bilo 10. Je torej potem tale zgornja meja, to je zgornja meja ali pa kritična vrednost za tole spremljivke 1,86. Tako da potem iz tabel potem preberemo, da je to zgornja meja 1,86, nič pri teh parametrih. In potem samo stavimo v zgornjo enačbo tukaj, v tole enačbo, tu zgore, in dobimo potem interval zaupanja za A. Ne, mi te dobili, da A je enako 0,205, da ne bomo tega računali, plus minus 1,86, nič, to je tale zgornja meja, krat 1,082, deljeno z korenom iz, kako smo rekli, 9, potem kar 3, ne, deljeno z 3. Tole potem bi še naprej poračunali in to potem je interval zaupanja, ampak še enkrat, ne pozabi, to je pomembno, pri stopni tveganja. Alfa je 10%. Ker seveda bomo dobili, kot že večkrat rečeno, intervale različno široke, odvisno od stopne tveganja, tako da je to pomemben podatek še zraven. Ok, to samo bolj manj ponovitev, pa tudi ste videli, da to je zelo trivialno. Potem naslednjič bomo tudi zelo hitro preleteli, zato ker je izredno podobno računanju intervala zaupanja, to je pa testiranje hipotez. Torej smo še vedno pri ocenjevanju parametrov normalne prozritve, to bomo naslednjič nadeli zelo hitro lahko. Potem bomo pa šli po moje že lahko na tele oblikovne teste. To so pa potem testi, ko nas ne zanima več parameter A ali pa sigma kvadrat pri normalni prozritvi, ampak imamo test, hipotezo, da so naše meritve porazdeljene po neki porazdelitvi, ne nujno normalni, in potem želimo iz naših meritev ugotavljati, ali se meritve skladajo z našo hipotezo, da so porazdeljene po ne vem, neki drugi porazdelitvi ali ne. To pa je recimo tisti Pearsonov hi-kvadrat test, ki ste ga tudi slišali na predavanjih, pa še kakšen drug test bomo potem tudi pokazali. To potem naslednjič, pa potem verjetno morda, no, naslednjič imamo potem že tudi metodo najmanjših kvadratov, bomo videli, kako hitri bomo naslednjič. Okay? To je zdaj bolj manj ponavljanje, zdaj statistika je počajno zelo enostavn del. Ker tudi samo gre za uvod v statistiko. No? Okay? Ste se spomnili tega, ne? Ste, kar smo danes delali, ne? Ste pač dvakrat slišali, ampak si boste bolj zapomnili. Ok, dobro, hvala. Naslednje. Thank you.